Ali se mogoče sprašuješ, kako se zaigra cedur lestvica na ukuleli? Potem si na pravem mestu. Pa poglejmo. Prva struna je A, druga je E, tretja je C in četrta je G. In zdaj, če začnemo, cedur lestvica se vedno začne z C. In tukaj je tretja struna že prazna, imamo ton C. Če hočemo dobiti ton D, potem primemo z drugim prstom leve roke drugo polje na C struni. In dobimo ton D. Potem potrebujemo ton E. Ton E je že prazna struna druga. Ja? In zaigramo E. Prazno, brez leve roke, torej C, D, E. Potem potrebujemo ton F. Ton F pa najdemo na E struni, na prvem polju in primemo z prvim prstom leve roke. Imamo F. Ja, torej C, D, E, F. Z desno roko pa lahko igramo kar s palcem. Ja, zdaj pa potrebujemo ton G. Ton G pa najdemo na tretjem polju E strune ali pa kar prazna struna četrta. Ja, če oboje skupaj je, tudi isto zveni. Ja, torej C, D, E, F, G. Potem potrebujemo ton A. A je pa prva prazna struna. Ja, in samo zaigramo prazno struno brez leve roke. Potem pa potrebujemo ton H. Tega pa najdemo na drugem polju A strune. Ha, aha. Ja, in še za konec visoki C. Tega pa najdemo na tretjem polju A strune. Ja, in če gremo od začetka. C, D, E, F, G, A, H, C. Vadi doma. Čau! Vabim te, da se mi pridružiš na odkrivanju ukulele sveta na moji spletni strani ukulele.no/stres.si, kjer najdeš tudi moj YouTube kanal, Facebook in Instagram. Če pa se želiš naučiti ukulele na štiri oči, pa izvajam tudi individualne ukulele lekcije in ukulele delavnice. Vabljeni! Čau!